Razstavo sestavljajo posamezne zbirke oziroma deli zbirk članov društva. Prvič so predstavili register vseh 66, predvsem filatelističnih društvenih izdaj. Razstavljamo bogato filatelistično gradivo, zbirkami, s katerimi razpolagajo člani društva. Naj omenim, da je naše društvo 62 let staro, da šteje 20 članov, je malo številno društvo, vendar člani imajo svoje bogate zbirke, s katerimi so osvojili tudi velike nagrade v Sloveniji in v Evropi. Franjo Gregel je lastnik velike in zelo bogate zbirke razglednic Brežic in okolice, ki obsega kakih 700 različnih kosov. Tokrat je razstavil razglednice mestnega jedra pred in po rušilnem potresu leta 1917. Najstarejša tukaj je faktor, kot ta prva je od 1800, tam okrog 90. leta, ne? Najstarejša litografija, ne? Brežic. Ne? No, pa so pa tiste zaporedja, mes sem še dal, ko je bilo 17. leta veliki potres, so tudi te razglednice od potresa, ne? Pa pol mesto jedro, ne, se pravi, tudi so spremembe pa velike. Razstavljeni so še evropski kovanci, zgodovinski dokumenti Kranjske za obdobja ilirskih provinc in takratna keramika, zanimiva zbirka starih vžigalnikov ter fotoaparatov.